Odeć!
Sam protokoli sveta je začel, nekaj se mira znova Evropa. Približno število prevoženih kilometrov, nekaj manj kot 130 tisoč. In pa 90 držav je prevozil na tej svoji epski poti. Še enkrat, Dejan Glavnik! Spoštovani in spoštovane, dajmo še enkrat en velik aplavz za našega junaka s Polzele, Dejana Glavnika! Najprej na hitro en telegrafsko, eno telegrafsko, telegrafska predstavitev našega junaka. Dejan se je rodil 26. septembra leta 1975 v Celju. Večino svojega življenja pa je seveda preživel na Polzeli. Športom se je začel ukvarjati zelo kmalo, največ s tekom in kolesarjenjem, ki sta že v osnovni šoli postala njegova stalna spremljevalca. Sledila je srednja šola v Celju, tu pa je Dejan začel tudi aktivno trenirati, tako da je pri rosnih 16 letih postal član mladinske državne reprezentance v triatlonu in duatlonu. S trdnim treningom so prišli tudi rezultati. Dejan je trikrat osvojil naslov državnega prvaka, torej v duatlonu, enkrat pa je bil prvak tudi v triatlonu. Bil je član slovenske reprezentance na 2 svetovnih in 4 evropskih prvenstvih. Nastopal pa je tudi na tekmah svetovnega pokala. V svojih najlepših športnih letih je na zimskih pripravah v Združenih državah Amerike doživel prometno nesrečo, s tem pa se je moral odpovedati še do organizacije prireditev s takšno elektronsko glasbo, kot jo slišite v ozadju. Potem pa je prišla v ospredje velika želja, da se ogleda planet, na katerem vsi skupaj živimo, leta 2006, pa je na dan Zemlje krenil na veliko pustolovščino, ki jo danes po 5 letih, 3 mesecih in 1 dnevu tudi zaključuje. Spoštovani in spoštovane, tu je Dejan Glavnik, edini Slovenec, ki je s kolesom obkrožil sveta! No, po tem aplavzu pa mikrofon predajam glavnemu junaku današnjega dne, oziroma ne današnjega dne, ampak 5 let, 3 mesecev in 1 dneva in pa verjetno še naslednjih 10 let, Dejanu Glavniku. En lep pozdrav, hvala vsem, ki ste se malo več zbrali tukaj, ki se vas je malo več zbrali tukaj, kot sem pričakoval. Naj ne bo zameril, gospod Župan, to še ni predvolilna kampanja. Ne vem še, kaj ne rečem. Presenečen sem, da nam je vreme zdržal. Jaz sem večino poti imel, ne vem, 98%. Super lep vreme, na kar je dan zjutraj kazal na dež, tako da sem že malo preklinil, sem rekel, za kaj zadnji dan, ampak z vsem je šlo super, vidim, da Polzela je ista, razen lepša. Jaz sem stal isto star, kot sem bil, ko sem šel, vi ste se malo postarali. Ne vem, rabim še malo časa. Dejanu, hvala lepa za te besede. Sedaj sledi kratek kulturni program, seveda pa bova z Dejanom v nadaljevanju, kar se dotaknila nekaj tem iz njegovega
potovanja, seveda na hitro, kaj ti ide, ima danes še ogromno obveznosti, ki jih bomo potem napovedali tudi v nadaljevanju. No, sedaj pa malo kulturnega programa, čeprav je Dejan ljubitelj elektronske glasbe, pa vendarle ne gre brez naše domače Golice, ki jo bo zaigral Rok Novak. Dajmo malo zaploskati. Vprašanje za našega junaka. Malo je prišel k sebi, spil enega Red Bulla, malo vode. Dejan, ko sem pregledoval material na tvoji zelo dobri spletni strani, to je treba povedati in verjetno svetujemo oziroma priporočamo, da vsi obiščejo tvojo spletno stran. Nič kaj komplicira naslov, ni samo Dejan glavni, kliknite pa vam bo vrgel ven par strani, na katerih bi si lahko gledate vso to zgodovino njegove poti. No, ena od misli pa je bila Dejanova, preden je odšel na to pot, moram poskusiti, kakšna bo Polzela potem, ko naredim to pot okoli sveta. Pa me zanima, Dejan, si že mogoče strnil vsej delno, kakšna je Polzela, kakšna je Slovenija, glede na to, kje po svetu si vse bil. Zdaj sem nazaj za par minut, ne vem še kakšno bo, vse jo bomo gledal, ampak mislim, da imamo nekaj, kar se drugi želijo. Ravno to zelenje, moja punca Gaja je z nami iz Koreje, je rekla, to je pa preveč zelen. Vse imate zelen, gozdovi, to mi ni všeč. Korejci so navajeni živeti v velikih mestih, kar je tudi večina sveta, če ni milijonsko mesto, pravijo, to je premajhno za živeti, ampak jaz mislim, da je tule ravno prav, nismo v mestu, nismo na vasi, jaz mislim, da je kar taka, kot se lahko želimo. Kupar sem slišal, pa je zdaj naš župan, jo še malo pošminkiral, tako da je prav lušna. No, nemo en aplavz tudi za našega župana, ki bo malo kasneje dobil tudi besedo. No, sedaj pa nadaljujemo z našim kulturnim programom. Nekako okrnjena navijaško plesna skupina osnovne šole Polzela bo tudi dodala svoje kamenček v mozaik tega sprejema ob tem enkratnem dogodku, ki se je zgodil tukaj na Polzeli.
give me space, you'll be with my hands. You, cause it goes on and on and on. Tudi za plesno navijaško skupino osnovne šole Polzelano, sedaj pa je prišel tudi čas za pozdravne besede našega župana, ki ima rad šport, podpira šport, seveda je budno spremljal tudi dogodke na poti Dejana Glavnika, torej k mikrofonu vabim gospoda župana Ljuba Žnidarja. Ja, Dejan, lep pozdrav v domačem okolju, v domači občini Polzela in seveda vsem, ki ste prišli danes pozdraviti našega svetovnega popotnika. To je res lep pogled in seveda tudi res takoj v prvi meri izkazano priznanje ali pa bi rekel res takoj izkaz k tvojemu podvigo, ki ti je dejansko uspel in to je tudi, bi rekel, prvo priznanje tako v domačem okolju. Jaz bi rekel takole, da če se, ko človek sprejme takšno odločitev, mora imeti predvsem dve stvari. Prvo, kar je, mora biti za tako zadevo izjemno psihično pripravljen in kot drugo, in mora imeti tudi fizično kondicijo. In če ta dva segmenta združiš in sprejmeš tako odločitev, da se podaš na petletno pot okrog sveta, potem seveda si takšnega kova, kot je Dejan. In takih ljudi, takih športnikov je tudi na svetu izjemno malo. Tako da, Dejan, tudi v mojem imenu in v imenu vseh domačih iz Doline, seveda tudi čestitke k tej stvari. K tvoji upravljeni navedi. Tule na tvoji desni smo pripravili karto sveta, ki je, bi rekel, nekako res prelepljena. To so vse tiste tvoje kartice, ki si mi jih ves ta čas pošiljal. Manjkajo tudi zadnje dve, ki so prišle v zadnjem tednu. Tudi tiste bomo dodali in v turistični informacijski pisarni, ki ima prostor v tem gradu v Komendo, bo tudi tale karta stala in dejansko bo to tudi, bi rekel, promocija in nekako res spomin vseh nas na tvoje sodelovanje, na tvoje, bi rekel, pozdrave iz celega sveta v domače okolje. Kaj naj rečem na koncu? Rekel bi na koncu, da jaz verjamem, da si veliko spoznan, tudi novih, spoznal po celem svetu, videl mnogo lepih stvari, marsikaj doživel, ampak jaz pravim, da kar nekdo si želi, da neko išče, doživi, potem na koncu se mi zdi, da to zadevo vedno najde nazadnje v domačem kraju. Jaz ti želim, da tisto, kar ti še manjka po vseh teh petih letih,
najdeš v domačem kraju, v domačem okolju, med svojimi prijatelji, med svojimi starši, skratka, da ti tisto, kar ti še manjka, najdeš doma. Želim ti, da seveda vse te izkušnje, ki si jih imel, ki si jih vseh teh letih dal, da jih tudi preneseš čim širšemu krogu in na ta način obogatiš tako, bi rekel, naš savinjski kraj in ne nazadnje tudi državo Slovenijo, ki si jo res dodobra promoviral po celem svetu. Jaz sem ti tudi pripravil neke drobne pozornosti. Ena je domača slovenska potica. Jaz verjamem, da ni bilo takih gospodin po svetu, da bi ti spekle domačo slovensko potico. Tako da ne bo to, bi rekel, znak simbol, skratka, domačega dela in domače krušne peči. Zdaj, jaz bi rekel, da predvolilno obdobje se tudi domače lokalno okolje nekoliko spremenilo. 5 let je hitro naokrog in v tem času smo izdali tudi monografijo našega lokalnega okolja. Jaz verjamem in vem, da boš z veseljem prelistal in tudi mogoče iz te naše monografije pridobil nekaj dodatnih informacij, kaj se je v tem času v tvojem domačem okolju zgodilo. Zraven od spredaj sem priložil eno kuverto in sicer od Bike Shopa. Jaz verjamem, da je tale tvoj kolo marsikaj pretrpel, doživel, vidim, da je tamle malo zvarjen. Skratka, kolo je potrebno popravila. Tu je darilni bon, v katerem ti bodo kolo popolnoma na novo prenovili. Verjamem, da ga boš unovčil in naj bo to tudi tvoj zagon za tvoje nove ideje. Ob vseh teh darilih bi se rad županu in pa tudi sem vam občanom občine Polzela zahvalil za finančno podporo. Tega le mojega lepoca bi pa podaril občini tule za okomendo za en spomin. Tudi to za mene izjemno presenečenje. Kaj naj rečem, ta kolo bo vedno na ogled, tu bo tudi turistična informacijska pisarna. Skratka, jaz bi rekel, da določene detajle bomo še dorekli in verjamem, da bo to izjemna promocija, seveda to predvsem dejem za tebe, za to izjemno težko upravljeno nalogo, ki si upravljal teh vseh 5 let. In seveda, zdaj pa naj rečem z skromnim hvala za to gesto, ki si jo rekel, zdaj izrekel v tem momentu. Vse ostale podrobnosti pa seveda vam dorekli in sledili pač, bi rekel, tudi tvojem navodilom. Hvala in še enkrat čestitke. Torej, hvala tudi gospodu županu in pa seveda Dejanu na tem lepem, čudovitem darilu za občino Polzela, za vse občane, seveda. No, mi pa nadaljujemo s kratkim kulturnim programom. Maša in Špela iz osnovne šole Polzela, seveda pod mentorstvom Nanike. Oh,
No, sedaj pa smo pri tistem verjetno najzanimivejšem delu, to je pogovoru z Dejanom, ki nam bo poskušal prikazati, oziroma jaz bom poskušal se vprašati tisto, kar bi naj zanimalo večji del ljudi. Pa sem šel kar po njegovi spletni strani in tiste največje zanimivosti, ki so se mu zgodile na tej poti. Verjetno marsikdo od vas jih pozna, vendar lepa naj kar povem eno, katera me je malo, ne vem, mislim, malo se mi je čudno zdela, pa boste vi povedali, ali je to čudno ali ni, da nam bo pa to razložil. Število zamenjanih verig 8, število počenih špic 36. Dejan. Zdaj je 9, pa 37 ja, špic. Moram reči, v začetku poti ne vem, kolo ni bil navajen ali jaz nisem bil navajen kolesa, sem imel kar nekaj problemov, sicer zelo v Turčiji še zadnja. Je bilo vse v redu, ne vem, mislim, da smo stopili v harmonijo s kolesom. Ni bilo več problemov, zamenjati sem mogel zadnje kolo, ker sem pač, se mi je polomila feldna. Sprednja je še vedno originalna, velik delov, večina delov je zamenjanih na kolesu, tako gonilka kot zadnje šajbce, avtomat. Ampak kar se tiče okvirja, balanca, te stvari pa so še vedno originalne na kolesu. Dvakrat je bil okvir zavarjen in sicer varili so mi ga slovenski varilci v Argentini. Treba na blastu za Slovence po svetu. Tako da zaenkrat, jaz sem bil presrečen s tem kolesom, nisem imel večjih problemov, za tako pot sigur nekaj se nabere. Naj vsem povem, to je kolo za 700 evrov, večina od vas vozi kolese za nekaj tisoč evrov, gor pa dol na kofe v Šempeter, lahko si kupite čisto po cen bicikl. Tisto troc, ki imate pa drage kolese, torbe si kupite pa pete okrog sveta, da imate skozi stare doma gledali. Ja, to je naš dobri stari ideja, ne? Tudi tak je bil, ko je šel, tako da se ni nec spremenil. Najdaljša razdalja prevožena v enem dnevu. Kaj mislite, koliko jih je bilo? Gledate kaj Tour? Zdaj Tour de France pa Giro. 293 kilometrov Dalbandin Taftan v Pakistanu. Dolgih etap sem se izogibal, ker če skozi voziš, nič ne vidiš, pravijo. V Pakistanu sem imel 1000 km policijsko spremstvo in je bilo malo tečno vse skupaj, ker se nisem mogel, niso pustili dosti ustavljati. In pa tudi nisem lukel zaustavljati, ker je bila sama puščava, 1000 km ravnine in pa peska, skal, tako da pravzaprav niti drevesa, niti sence, da bi se ustavil. Zdaj se mi najboljši, da kar pelem, policija me je devala vodo, je pa bilo to odpeljano pri 47 stopinj Celzijah, kjer sem bil v Pakistanu 8 dni več kot 45 stopinj in pa najvišjo temperaturo 52 stopinj Celzija. Torej, tisti, ki se vozimo na kafe v Šempeter s kolesom, si ne moremo misliti, največ ur na kolesu v enem dnevu je Dejan prekolesaril 13 ur. Torej, impozantna številka. Dejan, kako zdržiš na kolesu 13 ur? Ne, se ni problem zdržati 13 ur. Lahko se zdržiš 48 ur, sam če pomisliš, da si na kolesu 5 let dan za dnem, prvič se ti ne da, drugič je toliko velik zanimivih stvari, se ostaviš, se jih pogleda, spoznaš ljudi. Tur okrog sveta se zda dosti hiter narediti, če greš okrog 29 tisoč kilometrov je pot končana, se pravi, ta pot je bila štirkrat daljša, se pravi štirkrat okrog sveta, ker sem vozil trikrat sever-jug, prvič med Alasko in Ušuajo, Argentino, drugič med Nordkapom in pa Botsvano in tretjič med Tasmanijo in pa Mongolijo. Pač hočeš malo uživati, to ni kolesarjenje, to je način življenja in
Jaz mislim, da so dnevne etape tam okrog 130 najlepše, nisi utrujen, nekaj si naredil, tako da se počas pomikaš naprej. Torej, mi imamo gorolko, ne? Najvišja dosežena nadmorska višina, ki jo je dosegel Dejan na svoji poti, pa je 5416 metrov, Toronkla pas v Nepalu. To je težko predstavljivo, pa zato prosim, Dejan, daj nam malo razloži. Mislim, dihaš težko na Triglavu, kaj pa na 5400, to... Toronkla pas je del... Anapurna circle, se pravi, če greš okrog Anapurne, to je nekaj dnevna tura. Jaz sem za to turo pustil vse torbe v Katmanduju, ker je nemogoče. Tura traja en teden in večino od teh 400 km je treba kolo tudi nositi, jaz sem se za to pripravil posebno gordno, se pravi, da sem nosil kolo približno 3 dni, tišal 2 dni in pa 2 dni vozil. Na 5400 metrov je bilo približno 30 cm snega na vrhu in pa minus 17 stopin. Ni glih prijeten za kolesarjenje, čeprav, ko sem bil na vrhu, sem se proti dnu spustil, kar korajžno, kar me je pa stalo čez 2 dni, mi že praktično na ravnini ene hude nesreče, ne. Dajmo na plas, no, 5400, to... No, tudi naslednja stvar je zelo zanimiva. Največ prevoženih višinskih metrov v enem dnevu, 3700 metrov v Venezueli. 3700 metrov višinske razlike. Ja, to sem vozil Venezueli, zahodni del Venezuele, od nadmorske višine na vzgor. Ni lahko, ne. Tale kolo tehta 50 kg, če je brez vode in hrane. Kadar sem šel čez puščavo, dodam še 12 litrov vode, se pravi je 62, pa še nekaj hrane, približno 65 kg. In ko ga je treba poganjati včasih, ja, za skor 2-3 glava v enem dnevu, se naješ v 10 ali pa 12 uri tiščanja. Ampak to ni dirk, to ni kolesarska dirka, noben te ne priganja. Če si pač lačen, se ostaviš, ješ, če si žen, piješ, si malo pogledaš okrog, malo posnameš, malo poslikaš, se pogovoriš z ljudmi in greš naprej. Prej smo že govorili, oziroma Dejan je govoril o tem, da je danes vreme zdržalo, vendar pa tule sem zasledil podatek, da največ deževnih dni zapored si jih imel kar 11, to v Evropi, Finska in Norveška. Kako to zgleda, 11 dni, da te pere, to verjetno ni prijetno. Ja, gledan sem se spomnil na isti dogodek, ker praktično sem štartal v poletje in me je pralo na Norveškem. Problem je, če kampiraš, vse stvari imaš mokre, pospraviš mokro tendo, ki se niti ne posuši, po 2-3 dneh vse skupaj začne, po domač povedan, smrdeti. In če nimaš prostora za posušiti, za oprat, ni prav prijeten. Zdaj pa vidim, da je ta poletje tule prav podobno. Vmes sem imel srečo, bil sem 13 mesecev, brez da sem bil zmočen na kolesu, recimo, to je bilo... izjemno, tudi čez Ameriko sem vozil praktično na sredini Amerike, v srednji Ameriki z eno zelo kratko deževno dobo, drugače sem pa odpeljal, ne vem, jaz 95-98% moje poti sem bil suh, prav izogibil sem se tistim deževnim dnem in je bilo odlično. Dajmo na aplavz. Doma imamo vsi probleme, ko moramo zamenjati zračnico. Še ta podatek. Dejan je zamenjal 42, ali je bilo še kaj zraven zdaj? 43 je zdaj. 43 zračnic? Ne, pravzaprav ne zračnic, ampak 43 defektov je bilo, ne? No, defektov, tako. Flik v domač.
Jaz sem vozil večinoma na gumah Švalbe, ki so mi jih tudi sponzorirali. In moram reči, da s temi gumami imajo posebno prevleko, da preprečuje gumi defekte. In sem bil prav presrečen, ker sem včasih vozil tudi po 10.000 km brez defekta. V začetku je bilo kar nekaj problemov, se pravim, z napirami, z defekti, ker nisem uporabljal pravi gum, ampak zdaj je šlo vse gladko. No, še podatek, brez predrtih zračnic, torej brez predrte zračnice je najvišja oziroma najdaljša razdalja bila 11.240 km na poti Lima, Patagonija v Peruju. Zdaj mi smo nekako navajeni oziroma kar nervozni postajamo, ko gremo tamle na mejo, mogoče na obrežje ali pa na Bregano, pa čakamo 20 minut ali pa 15, pa smo že kar vsi živčni. Naj povem, oziroma sam bo razložil, Dejan seveda, najdaljše čakanje na prehod meje, on je čakal kar cel dan v Kolumbiji. Je to res? Ja, res je, v Kolumbiji prvič je ni bilo poznana Slovenija. Prvo je bo Slovakija, Slovenija in pol drugo, vizo rabiš, ne rabim, kak ne rabiš, rabiš. In nisem se jih dal prepričati, jaz sem bil tam en dan praktično ilegalno, postavil so me v enem hotelu, ampak so rekli, ne smeš iti ven, to je bilo zraven policijske postaje, drug dan so me poslali, ker pač jaz nisem hotel plačati vizo, jaz bi lahko dobil vizo v dveh minutah, ampak sem jim razložil, da vize ne rabim, oni so trdili, da jo rabim, drug dan so me poslali k načelniku in smo se tam pregovarjali, nakar je on nekajkrat zasupnil telefon in se mi po enem dnevu upravičil, da Slovenci pa res ne rabimo vize. To je lepa propaganda Slovenije, ne? Ne glede na to, da je tukaj prisotna tudi tvoja izvoljenka, pa bom vsejen mečken, moram, ne, to se veš, Sattler sem in to je zmrem to vprašanje, pa povzelan, sem vinčen. Nikoli ne more biti tih. Ja, nikoli ne more biti tih. Pa tudi vpraša zmrem kaj tega, kar, ampak niti treba odgovoriti, no, ampak katere so pa najlepše ženske, oziroma kje so najlepše ženske po svetu, da tudi jaz grem tja enkrat. Pred Slovenija. Ni mi treba odgovoriti. No, bom pa jaz, kaj piše na spletni strani Kolumbijke. Ob Slovenkah, seveda. No, nekako cilj odprave, Dejan, je bil biti prvi, no, diverzija, biti prvi Slovenec in eden redkih zemljanov, ki bo pripotoval svet na kolesu in ob tem predstavljal Slovenijo v svetu, to ti je nedvomno uspelo. Me pa zanima tvoji nadaljni, nekako je tudi izdaja knjige in pa tudi filma. Lahko kaj več poveš o tem, kdaj lahko to pričakujemo, kaj, kdaj in kaj nas čaka v nadaljevanju? Ne vem, še jaz mislim, da moram zdaj par mesecev odsedeti, ne, se bom kolesaril tudi, da zberem vse te materijala, se je nabralo ogromno filmskega in slikovnega materijala, zapiskov. Vse skup moram malo razpredalčkati, ker je vse zelo razmetano po računalniku. Ko bom vse to skup spravil, se moram pa dol usest, mogoče pozim, če bo čas, vse skup začeti spravljati za eno predstavitev, slikovni material, da bomo tudi tule v naši lepi komendi naredili eno lepo predstavitev in pa naprej za material za knjigo. Čeprav nisem tak človek, da bi sedel pa pisal, ampak mislim, da enkrat bo treba. Dajmo na aplavz. Torej še enkrat tisto povabilo. Obiščite spletno stran Dejana Glavnika, ogromno, res lepih slik, ogromno dogodivščin, vsa leta od 2006 dalje. Res lepa spletna stran, mogoče lahko še poveš, kako je to nastajalo, kdaj si vzel čas, da si ves ta material pač dostavil
na svojo spletno stran na internet. Kot sem že dejal, meni pisanje muka, jaz rajš doživljam, kot pa pišem o mojih doživljajih. Zahvaliti se moram Boštjanu Brglezu, ki je pridno uploadal. Lepo tudi za Boštjana, brglez.com, en aplauz. Jaz smo tečnaro, on je delal, pač, kot sem dirigiral. Od začetku jaz nisem pravzaprav nikoli fotografiral pred samo kot jo. Zdaj, ko malo gledam nazaj, v zadnjih 3 letih nekaj fotk se mi je že usral, tako da že znam nekaj fotografij narediti. In mislim, da je na spletni strani tourdeworld.si, če pogledate pod blogom, so vedno pod vsakim blogom so pripete fotografije, tako da zaenkrat jih je sigurno na spletni strani nekaj 100. Od začetka, odkar sem šel na pot do danes, tistih najlepših, pa še niste videli, upam, da jih boste kdaj. Ja, najlepše hvala Boštjanu za pridno pomoč pri spletni strani. Naredimo en aplauz. Torej, Dejan ima danes še kar nekaj obveznosti, že ob 16. uri sledi sprejem tudi v City centru, v Celju, od tam je tudi krenil pred 5 leti, 3 meseci in 1 dnevu. Naj ob tem povem, da se je tudi tisti dan ustavil na Polzeli 22. aprila, to je bil dan Zemlje 2006. Na Polzeli je potekala vse splošna akcija z drogo proti športu, veter v laseh. In Dejan je nagovoril tiste mlade nadobudne že tam, ki so telovadili. No pa prej smo se pogovarjala, tam so bili, zdaj so vse to že srednošolci, že študenti. Tudi jaz sem že recimo 5 let pa 3 mesece bliži penzije. A ne? Dejan, ti pa nekako ostaješ isti si, mislim, nisi se spremenil, mi smo se postavili, tako si že prej rekel, vendar lepa, dej mi povej, tvoj delovni dan na tej poti, kdaj si, mislim, vse neke ene standarde, katere si držal iz dneva v dan? Ja, veliko se je spremenil, ko sem šel na pot, je imel moj brat 2 otroka, zdaj so 4. Lepo tudi za gore, najem aplauz. Je rekel, na Polzeli so mogli vrtec povečati zaradi mene. Ko sem šel na pot, se pravi pred dobrimi 5 leti, sem plačeval 100 dolarje, danes imate evrov. Kako čudno gledam. Kaj je zdaj to? Ne, meni se zdi, da imam eno čudno bolezen, ko gremo od 30 cc proti 25, da vi grete na vzgor. Meni se ne zdi, da se je kaj spremenilo. V zadnjih letih. Moj delovni dan pa lušnje, ostaneš, ko se ti zlubi in pa se usedeš in delaš tisto, kar ti je pri srcu. Približno tako, zamislite si, da ste vsi župani tukaj, ne? In grete v pisarno, se usedete, usedeš pa pokličete tajnico, da vam prinese kavo. Kaj je lepšega. No, tudi naš edini župan je zaploskal, tak da. Ponavadi edino prilagajal sem se vremenu. V podnebju, kjer je zelo vroč, je treba začeti dan zgodaj ob 5. uri, da odkvitaš vse skupaj čim prej. Drugače pa ne. Kakor se ti zazdi, če si pri lušnih ljudeh, še ostaneš malo zjutri, pozatrkuješ z njimi, pogovoriš in greš na pot, pač kadar se ti zlubi. Dan je dolg, vsej večinoma na južni polobli je bilo v redu. Na severu je treba pa malo gledati, glede teme. Jaz se po teme nisem nikoli vozil na norveškem, švedskem, finskem in pa Alaski. Je bil dan zelo kratek, kljub poletju. Je bilo včasih treba gledati, ker se ne zmrači, ampak
pravzaprav se tam nikoli ne zmrči, ampak je postane temno, ni več prijetno na cesti, ker nisi, jaz nisem bil pripravljen, da bom vozil kdaj po mraku, po temi in tudi nisem kolesa temu primerno opremljal, tako da jaz sem bil vedno na poti čez dan. Se pravim, jaz sem vozil zjutraj, cel dan, zvečer, nikoli nisem imel posebnega urnika. Kadar se ti da, takrat pogoniš. Torej, kot sem že omenil, Dejana danes čaka še kar obilno delo, torej v City centru, čez nekaj minut ob 16. sprejem, potem tiskovna konferenca v hotelu Štorman, če se ne motim, 15 do 5. ure, a ne? In pa potem tist večerni, udarni, verjetno, kamor ste vabljeni tudi vsi, a ne? To je pa night party v Café Republic ob 9. uri. Ob 9. uri v City centru Celje, ja. Verjetno bo prevladovala elektronska glasba, ne? Ja, mislim, da bomo na house glasbi tam do jutranjih ur. Jaz bi lepo pozdravil, tam je v ozadju je ena najbolj čudovitih pevk sveta, Michelle McCain. Lepo en aplavz za Michelle McCain! In pa DJ Benjamin, producent in jaz srčno upam, da bo Michelle eno pesnico zapela danes tudi v Celju za mene. Pet. No, celo pet pesmi. Dejmo en aplavz za Michelle. Spodobi se, torej smo v Savinjski dolini, kjer je hmel, kjer je pivo. Sicer Dejan zdaj na repertoarju. Pir se reče, pir. Dobro. Slavisti me bojo tolkli po glavi, če rečem pir, ampak pir, tako je. In sedaj bi s to našo žlahtno kapljico, ki tukaj praktično pomeni to Savinjsko dolino, tudi malo nazdravili, pa prosim župana, da pride tu v bližino. Dejan, tudi ti, vsakem kozarc. Dejmo pa vsi skupaj še en velik aplav za našega junaka, Dejana Glavnika! No, pol litra je kar pol litra, zato bo Rok tudi nekaj zaigral. Vse nas je pazila v vrtcu, vse je delno našo generacijo.
Torej, čestitke tudi od polžanskih kolesarjev in pa seveda ena, ena skupna fotografija je zdržila. Evo še čak, velik aplavz, da poprosim. Kje je Pija, moja? Kristjan Pija. Kje je Pija? Kje pa moja Gaja? Gaja! Familija Glavnik. Ovo su stopce, ne? Sam pogledajte, ne, vsi. Torej sedaj sledi tudi en kratek obis graščine, da en jo še ni videl. Gospod Gutan. Marš, tu je pogledajte. Kakšna razlika? Ne, mislim, da je Slovenija še vedno ista, kot je bila. Tako je videti vse prijatelje in pa spremembe. Malo se je naša povzala, razširila, malo polepšala. Premalo sem še videl, tako da moram doživeti še... Še specialna gostja. Spremembe. Torej, Mišel bo zapila en komad. Uživajte, spoštovani povzalani. Torej, Diva, Glaspe, Mišel, Bodrin je. Zdaj so evri in se moram navaditi vse cene, jaz še vedno pač bilo v glavi. Hvala, thank you very much. Po tolari. Well, Dan, welcome home. Hvala, peni v redu. Like I tried to be your baby.
Nismo ga najdeli, veš? Nismo najdeli. Tega tukaj pač take degustacije, imaš v bani, vidi, grafiki. Malifično, ne? Ja, smo gledali že tri poroke, smo nekrati. This is a... This is his married, married room. Married room? We can get married now. But we are in a hurry. We need to go in Italia. Ja. Ti so pač polo došlo, ali bomo kolo dali tvoje v Atri, ali ga bomo dali turistično pisanje. To boš ti pa ali posle, pa ali zaradi se nekvali. Tukaj da pa imam zavod, zavod svoje prostore. Zavod za? Duno šport i turizm. Aha. Zavod, imam tu svoje prostore, tak. To je več metra, ko ste mislili, da ima. Ja, pravno, hvala je na vrga, po pravno činjenica. Zdaj smo tudi strenili, smo malo bolj sterno naredili, vse okolijsko poskusili smo dan. Kaj pa, kje pa interneta, pa ni na Bovzeli, tak? So, kje? So tam v eni, vse posod. A ja, imate, posod, posod, vse posod. To je posod. No, mislim, da lahko računalnike uporabljamo. Ja, ja, tudi tiste, ker zdaj to se še ne zelo začelo, veš, to smo mi, štrajzeni, zdaj smo bili odvetno, najprej, da smo to postavili. Tu gor v Masardiji še pogledno knjižnično prostor. Tu delimo pa del Ljubljanskega muzeja. Tu pa del Ljubljanskega muzeja in recimo en avtobus v Boston, tam imamo multidirektor za film. Za film, veš, dobro, da lahko predstavitev naredimo, film zavrtimo, super. Turiste prepeljemo in pokažemo. Miza so ponotna tudi, ker bo še imel otrat se nauko glasbi še tukaj v tem prostoru. Ne. Tede to je pač tak del muzeja. Tede se mi zdi, da smo kar ogromno dejavnost tukaj kot muzeja. A veš, to so strateško videli, kaj se bo zelo. Ne, veš kaj, tu je šel tako, da rekel tako, to je notranji obod. In ta zid je lebo, to je 2 metra pa pol, ta je lebo, pol 6 metra, a veš, se to v špico, gor ta stolka zid, da pa pol je sok. Višina, da se ne da točno zatoviti. Veš, to je edina hriba srednje, edini srednje, in so tu me povezali med celjskim gradom, med Džavnikom bar, so bili tu le razgledi stolka, ki so vrlovali cilj, da vidimo, ko se tu gleda, veš. Gdje smo za tower? Prožišča bodo vrli, ne znam, da bi bilo še nikoli.
Začel je kolesariti od 22. do dan zemlje, aprila leta 2006, in takrat se je zadal turo, da je na sever, ker je bilo vodo, rekel je šel tovar, tako in se dovoljško. Evo ga, evo ga, Liki Hrana! Hvala, hvala, hvala! Isto, isto! To je nekaj parati, je to se glavi vrlo. Evo, Liki, Hrana! Prve besede. Presenečen nad množico, ki so se zbrali na Trojanah, Polzeli in sedaj tudi tukaj v Celju. Lepa hvala vsem za prijetno obisk. Ok, zdaj se razkomod, tukaj lepo bom pa na odru, kako rekla, da te bom bolj videl, ker tule nas je, viš, da je cela množica. Jaz sem že celo štorijo povedal. Material. Ko je padel čez en rob dol, pa si je poškodoval hrbet, pa ga je rešil na hrbnik. To so stvari, tule ena taka fotka za tiste, ki bi jo dali. Ali, tako da, štorije slišim, da bodo upisane, ali bo nastala knjiga med zemljo in zvezdami? Sigurno bo, ne vem še kdaj, jaz se upam, da se bom že to zimo spravil vas material skupaj, video, fotke, vse skupaj, da se ima odvrti cel ta film in začel s pisanjem. Jaz upam, da bo konc drugega leta knjiga v zemlji. Reč mi, ostanimo pri tem, med zemljo in zvezdami. Napisano na spletni strani je bilo tudi, sa neka mislim, da je napisala, da ta pot ni ravna, a je bila fejst trnava pa strma. Bila včasih tudi trmasta, ne? Z vetrom, snegom, dežjem. Ampak jaz, ne vem, jaz imel eno tako srečo, da sem vozil po zelo eni taki lepi poti, bi rekel, med zemljo in zvezdami, tako da mi je bila zelo naklonjena in mraz in vročina. Bili so hudni dnevi, drugače pa mislim, da je bilo večina prav super. Mogoče zanimivo vprašanje, ker sem ujel danes in iz konteksta tvojega pogovora na Polzeli, da si imel 98% svoje poti bolj kot ne lepo vreme, ko si prišel pa k nam, se je pa kva zgodilo? Moje se zostalne. Dan zjutraj smo se zgodil. So bile strele, dež. No, do takrat, ko smo se spravili na cesto, se je vse skupaj ustavilo, malo je bila mokra cesta, reč pa perfektna temperatura in pa vreme za kolesarjenje, tako da smo uživali. Zahvaliti se moram vsem prijateljom, ki so kolesarili z mano na poti, skozi smo se hecali, lušnje je bilo teh zadnjih, mislim, da 165-170 km. Jaz sem presrečen vse skupaj končan. Super. Še en aplavz za ta podvig, ki ga bomo težko razumeli, vse to ne gre kar tako. Za Dejana bo tudi vse prišlo. Kaj pa zdaj? Eno zanimivo vprašanje. Kaj pa zdaj? Zdaj je bilo skozi skakanje po svetu, druga kultura, drugi načini. Zdaj pa stabilizacija, so že plani za naprej. Zdaj sem prvo najedel nekaj slanačne. Ne, ostal bom tukaj nekaj časa v Sloveniji, vse dva meseca. Potem pa mislim, da se selim v Azijo, kjer bo nadaljeval svoje življenje. Jaz vem, da punca je iz Koreje, no to je to, a je to to? Je to to, ja. Nameravamo živeti med Filipini in pa Korejo. Če nam bo uspela, bomo pa videla, jaz mislim, da bo lepo. Sicer, jaz sem bolj tak fant, ko rad vrtam, ne, ker sem si tudi prebral neke podatke, da, ok, ona je Korejka, ostalno prenežnejšem spolu. Najbolj si se veselil med drugim, ko smo se po radiju pogovarjali, da te bo je napadle oboževalke, kar se je tudi zgodilo, med njim je bila tudi mama, ne? Ampak zapisal si, da najlepša dekleta si videl pa v... Maja Kolumbiji, to je bilo pred časom, zdaj, da se mora reči do Koreje, ne? Ni še prišel do Koreje, ko je bil v Kolumbiji, ker je šel tak gor, po Severni Ameriki, pa srednja, pa južna, pol pa na Novo Zelandijo, pa na Avstralijo, pol pa v Azijo. Pol pa v Azijo, ja, do Pekinga 2008 na olimpijskih igre. Dva meseca zatem pa sem bil v Koreji, se pravi tam nekje na polovici poti. Sem spoznal Gajo in se je moram zahvaliti, potiskala vsake nekaj mesece, vsake tri mesece poprečno me tudi obiskala, kjerkoli sem bil, tako da. Ena lepa hvala. Ok, ne bom vrtal več dalje, ker sem videl en avto s tujimi registrskimi tablicami, ampak je pa zanimivo, da sem prebral podatke, da ravno na Kitajskem je bilo najbolj mrzlo, ampak zgolj minus 9 stopinj Celzija. A si iskal
taka področja oziroma te kontinente tako prilagajal, da ni bilo tam najbolj mrzlo? Ne, to se mi je nekako pokrumpiril, da sem se vedno izogibil hladnemu. Imel sem nekaj snega v Kanadi, pa nekaj hladu, ampak potem v Kitajskem sem pač bil tam september, oktober, november in pa Nepalu, kjer sem se ponesrečil, pač tam je bilo na Torongla pas, že minus 17. Ampak tja sem sam tiščal, drugače nasploh v Nepalu sploh ni mrzlo, ne? Če si na, nižje od 3000, 2000 metrov je prav prijetne temperature toplej kot tukaj. Sigurno pa na 5400 metrov se temperature spustijo. 5400 je bila tudi najvišja točka tvojega kolesarjenja, če se ne motim. Ja, 5416 metrov, Torongla pas, to je na Anapurna Circle, ki sem ga upravil tudi s tem plesom. Noro, to je dvakrat na tri glav. Še ena, no, pri temperaturah lahko ostane, ampak bilo pa je pa vroče. Videl sem, a je to prav podatek, da je bilo najbolj vroče 51 stopinj Celzija. Ja, 51,8 je bilo v Pakistanu, kjer je bilo nad 45 stopinj, 8 dni. Je, tudi po noči je bilo 37-38 stopinj, tako da niti spat ne moreš se predstavljati z enega dela na drug del spalne vreče, da se malo posuši na eni strani. Tam je muka, tam ni ljušče. Verjamem. Zdaj, veliko tega je še dejal, si uspelo bo mogoče vse spraviti na papir. Mogoče bo nastal dokumentaren film, ker sem imel vedno fotoaparat, pa tudi mogoče kamero s sabo. Je tega materiala verjetno nenormalno veliko. A ga je kaj zmanjkalo? Ne, zaenkrat nisem zasledil, da bi ga kaj zmanjkalo. Jaz mislim, da je vse, vse pridno arhivira, nekega je doma, nekega je zmanjalo na kolesu. Je pa sigurno samih fotografij pek 100 tisoč. Video materijala je kar nekaj ur, tako da bo trajal kar en lep čas, da bom jaz vse skupaj razprodavečkov, ker moram reči, da sem bil zdaj zelo neurejen do tega. Vse skupaj razmetamo. Jaz upam, da čez zimo se vzamem čas in to porihtam. Čakamo te podatke, počasi bova sklenila ta ali naj pogovor, ker vem, da si na sred poti pa čakate še tiskovna konferenca. Pa na jesti se moraš, si rekel, ne, ampak tisto v potici zgodbo sem pa povedal, da si se ful razveselil, kot je župan Polzeli dal potico. Ja res, potica me je počakala na Polzeli, ki jo še nisem poskusil, a zdaj mi je žal, zakaj ne vem. Sem pa najedel zelo po tiskovni pri Štorman do mrtvega. Dobar je, en aplaz za Dejana, Dejan bo ostal še nekaj malega tukaj, lahko narediti kako skupinsko fotografijo, Dejan, vabim te pa, ima malo tudi kolobar, evo. Ti pomagamo. Ne, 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 fotografija, da bo vse gor. Dejan, evo, fotografija z vsemi pokrovitelji, ki so sodelovali seveda pri tem dogodku. Zdaj pa takole, tiskovna je v hotelu Štorman. Izvoli. Jaz bi se v tej priložnosti zahvalil še enkrat vsem tem, ki so napisani v zadej, ki so me pridno spremljali, tudi med drugim celski nivo. Mi je stal ob strani, jaz bi se enkrat, še enkrat zahvalil vsem sponzorjem, vsem tistim, ki ste bili z mano na spletni strani, na blogu, preko mailov, na Skypeu, lepa hvala. Hvala. Zdaj je tiskovna konferenca, nismo povedali, tako da ne ostane še za zvečer, za zabavo. Dejan, dobrodošel doma, pa srečno pot jale do Štormana. En aplavz, hvala lepo vsem, ki ste prišli. Mogoče samo za informacijo, naslednji teden bomo Dejana imeli v zajtrku prvakov na Radio Fantasy, bomo debatirala, pa še kakšno rekla tako, ki jo danes tukaj nismo izdali.